Okej. Dojenček je prišel na svet in zdaj pride čas, ki je pogosto pozabljen. Čas mame. Poporodno obdobje je čas, ko se telo opomore, srce prilagodi in življenje postane nekaj povsem novega. Danes bom prebrala v slovenščini o tem, kako skrbeti zase, ko skrbiš za nekoga drugega. Kajti vsi sprašujejo, kako je dojenček, kako spi, kako je, kako raste. Jaz pa bom vprašala malo drugače, kako je mama. Ker poporodno obdobje ni le čas za dojenčka, je čas za okrevanje, počitek in nego. Tudi v slovenščini. Prva stran oziroma prvi članek, ki ga želim predstaviti, je nega mame v poporodnem obdobju na spletni strani babybook.si. Poglejmo, kaj pravi. Poporodno obdobje, tudi puerperi, je obdobje velikih fizioloških, socialnih in emocionalnih sprememb, ki lahko pri ženski sproži različne duševne motnje. Poporodno obdobje se začne 3 ure po rojstvu posteljice, placente. V tem času se za mamo pričnejo procesi, ki vračajo njeno telo v stanje pred nosečnostjo. Kaj se dogaja z maternico? Stanje maternice se nadzira z otipavanjem, dojenje pospešuje krčenje maternice, ovira pa ga poln mehur in črevo. Mehur je treba izprazniti vsaj 6 ur po porodu in nato čim bolj pogosto, vsaj 4-krat dnevno. Ob krčenju maternice ženska čuti trebušne krče. To so bolečine, ki nastanejo zaradi krčenja maternice in običajno izginejo od 3 do 4 tedne po porodu. Izrazitejši so pred in med dojenjem in pri otročnicah, ki so že večkrat rodile. Bolečine se lahko lajšajo z dihalnimi tehnikami ali pa z analgetiki. Eventualno se priporoča lega na trebuhu, lahko pa se zgodi, da vas v takem položaju motijo napete dojke in ne zdržite prav dolgo. Takoj po porodu sega maternica 2 prsta pod popkom, drugi dan se maternica dvigne do popka, tretji dan sega vrh maternice do prve tretjine pod popkom in simfizo, 6. dan do druge tretjine, 9. dan je vrh maternice tik za simfizo, 12. dan izgine za simfizo in abdominalne maternice ni mogoče več otipati. Poporodna čišča je znak celjenja maternične sluznice. Čišča se v poporodnem obdobju spreminja. Prvi in drugi dan je krvava s krvnimi strdki, tretji in četrti dan je rdeča, 5. in 6. dan je rjava, 7. in 8. dan je rumena, po 9. dnevu je bela. Čišča iz maternice ne vsebuje bakterij, če gre za normalen poporodni potek, se pa okuži z bakterijami, ki so odprej prisotni v materničnem vratu in v nožnici. Vonj po trohnobi opozarja na morebitno infekcijo, izcedek je močnejši zjutraj in ob dojenju. Kdaj se pojavi prva menstruacija po porodu, si lahko prebereš na tej povezavi. Kako je šivi po porodu? Koža v predelu epiziotomijske rane ali raztrganine potrebuje 2 do 4 tedne, da se zaceli. Priporočljivo je, da se šivi tuširajo čim večkrat na dan z mlačno vodo, ter da se vložki menjavajo pogosto, vsaj od 6 do 8-krat dnevno. Rana mora biti čista in suha, pri tem se ne sme zanemariti higiene rok, saj je čišča zelo infektivna. Ob oteklini in bolečinah se lahko uporabljajo hladni obkladki. Na epiziotomijsko rano ali na, rupture, rupture, ne dajajte nobenih krem kopeli. V primeru uporabe le-teh se lahko šivi predčasno razgradijo in se rana razpre. Bolečine v predelu rane na presredku so velikokrat najmočnejše 3 ali 4 dni po porodu. Pomagajo analgetiki in hladni obkladki, tuširanje z mlačno vodo. Kako je s prehrano po porodu? Kalorična vrednost se spremeni, približno, to je cirka 3000 kilokalorij.
Med dojenjem je večja potreba po beljakovinah, vitaminih in mineralih ter zmerna uporaba maščob in ogljikovih hidratov ter uživanje zadostne količine tekočin. Pomembna je priprava hrane, brez surove hrane. Odsvetuje se zelo mastna živila, svinjino, ki je najbolj alergena od mesa, zelo ostre začimbe, uporaba soli naj bo zmerna. Izogibanje velja tudi pri jagodah, te vsebujejo barvilo, ki povzroča veliko alergije. Naj velja pravilo, da lahko jeste vse, vendar v zmernih količinah. Alkohol v poporodnem obdobju ni primeren, močno prehaja v mleko in povzroča zgodnje navajanje na alkohol. Doječa mamica potrebuje približno 3 litre tekočine na dan. Najbolj primerna je voda, tudi mineralna, saj vsebuje veliko rudnin. Sadni sokovi so namenjeni sladkanju in ne gašenju žeje. Odsvetuje se tudi pitje gaziranih pijač, uživanje kofeina naj bo zmerno, kava, pravi čaj, gazirane pijače in čokolade. 6 tednov po porodu je čas za obisk vašega ginekologa. Ne pozabite se naročiti. Poleg ginekološkega pregleda se z ginekologom pogovorite tudi o morebitni kontracepciji, brisu materničnega vratu ter o težavah, ki se lahko pojavijo po porodu, kot je na primer uhajanje urina. S sabo imejte tudi materinsko knjižico. Naslednja tema je telo po porodu. V današnjem času je pomembno, da ženska po porodu čim prej izgleda tako kot prej, pa vendar dajte vašemu telesu čas, da si odpočije. Že stari rek pravi 9 mesecev gor in 9 mesecev dol. Trebušček bo nekaj časa še ostal, le da bo bolj ohlapen, boki ostanejo nekoliko širši. Ob navalu mleka so dojke polne in napete, kasneje pa postanejo ohlapne in mehke. Ne ustrašite se, mleka je še vedno dovolj. Hemoroidi se lahko pojavijo že v nosečnosti, lahko pa šele po porodu. Potrebna je skrbna nega, higiena, lahko z raznimi mazili, popijte dovolj tekočine in počivajte. Uhajanje urina ob nenadnem smejanju, kihanju je zelo pogost pojav po porodu, saj so mišice medeničnega dna ohlapne. Vaje za mišice medeničnega dna so zato priporočljive in dobra popotnica za naprej. Nosite spodnje perilo iz naravnih materialov, poskrbite za intimne predele, da ne pride do infekcije. Če težave po 6 tednih še vztrajajo, na poporodnem pregledu o njih povejte svojemu ginekologu. Zaradi hormonskih sprememb so močnejše potenje in navali vročine normalen pojav. Olajšate si jih lahko z oblačili iz naravnih materialov in pogostejšim prhanjem. Po porodu lahko lasje izpadajo v šopih. Za te težave ni nobene kreme ali tablet, le potrpljenje, zdrava prehrana in čas. Kaj pa spolnost po porodu? Otrok, izčrpanost, spremenjeno telo po porodu in pa morebitna bolečina lahko spolnost potisnejo na zadnje mesto v vašem in partnerjevem življenju. Pa vendar je tudi to ena izmed tem, o kateri se morata oba odkrito pogovoriti in se skupaj odločiti, kdaj je pravi čas. Zaradi tanke in suhe nožnice so lahko za žensko prvi spolni odnosi po porodu neprijetni ali pa celo boleči. Zato si vzemite čas in poskusite z lubrikanti na vodni osnovi. Iztekanje mleka ob vzburjenosti je čisto normalen pojav. In kdaj je torej pravi čas za spolne odnose po porodu? Konec čišče naj bi bil tisti znak za akcijo, še bolj pomembno pa je, da sta oba pripravljena. Več o tej temi na tej povezavi. In še tukaj priporoča članek, da si izberemo pediatra. Kako izbrati pravega pediatra je težka naloga za starše, še posebej, če je to vaš prvi otrok. Priporočljivo je, da je pediater v bližini in je parkirni prostor, da otroka ni potrebno nositi daleč. Še najpomembnejši pa je odnos, ki ga ima pediater do vas in vašega otroka. Tako pravita sodelujoči strokovnjakinji Barbara Fajs in Mateja Kaukler iz Univerzitetnega centra Maribor. Ok, potem pa še eno spletno stran želim predstaviti. To je spletna stran www.nosečka.net.
Tukaj imate različne rubrike: nosečnost, porod, dojenček, otrok, mamica. Tukaj tudi najdete recimo vadbo po porodu, različni priročniki in imate tudi kalkulator za določanje termina poroda. In članek govori o pravi tako: prvih 40 dni po porodu, tradicionalne modrosti za sodobne mame. Da vidimo, kako je v drugih kulturah, ne samo v slovenski. Poporodno obdobje prvih 6 tednov po rojstvu otroka je čas velikih sprememb, fizičnega okrevanja in čustvenega prilagajanja. V številnih kulturah ta čas imenujejo tudi četrto trimesečje in mu pripisujejo velik pomen. Čeprav živimo v sodobnem, hitro razvijajočem se svetu, kjer se pogosto od žensk pričakuje, da se po porodu čim prej vrnejo v staro rutino, tradicionalne modrosti ponujajo dragocene napotke za počasnejši, a bolj temeljit prehod v novo življenjsko vlogo. Ta članek ti bo pokazal, kako lahko združiš starodavne prakse z modernim načinom življenja in si ustvariš mirno, varno ter podpirajoče poporodno obdobje. Zakaj je poporodno obdobje tako pomembno? V prvih 40 dneh po porodu tvoje telo prehaja skozi intenzivno fazo celjenja. Maternica se počasi vrača v prvotno velikost, rana po porodu se celi, hormonsko ravnovesje se skuša ponovno vzpostaviti. Ob tem se učiš popolnoma novega ritma, vsakodnevna nega novorojenčka, nočno vstajanje, učenje dojenja in usklajevanje nove vloge matere s prejšnjo identiteto. Vse to poteka hkrati. Poleg fizičnih izzivov se oblikuje tudi čustvena dinamika v družini, saj nov član prinese spremembe, ki se jih pogosto zavedamo šele, ko smo že sredi njih. Tradicionalne kulture ta čas obravnavajo kot svetega. Mamici priznavajo, da je naredila nekaj izjemnega, rodila je novo življenje in zato potrebuje popolno podporo, počitek in prostor za okrevanje. Njeno edino delo v tem času je biti mama, hraniti, negovati in počivati. V kitajski tradiciji je to mesec sedenja. V tradicionalni kitajski kulturi novopečene mamice prvih 30 do 40 dni po poroku preživijo doma, pogosto celo v postelji v popolnem mirovanju. Ta praksa je znana kot, ne bom te mučila z mojo kitajščino, dobesedno bi bilo to v slovenščini sedenje meseca. Osredotoča se na popoln počitek, izogibanje hladnemu zraku in vodi ter uživanje posebnih toplih jedi, kot so ingverjeve juhe, dušena jajca in hranljive piščančje jedi. Verjamejo, da so to živila, ki telesu vračajo toploto in ravnovesje. Družinski člani, najpogosteje mama ali tašča, prevzamejo vsa gospodinjska opravila in pomagajo pri negi dojenčka. Mamica se v tem času ne kopa, ne hodi ven, v nekaterih primerih celo ne umiva las. Vse z namenom zaščite telesa pred prehladom, ki naj bi povzročal dolgotrajne težave. V indijski praksi je to sveto okrevanje. V Indiji obdobje po porodu poznajo kot japa, džapa. Traja približno 40 dni in temelji na toplini, dotiku in hrani, ki spodbuja okrevanje. Vsakodnevne masaže z ogretim sezamovim ali gorčičnim oljem so osrednji del prakse. Skozi dotik se sproščajo napetosti, izboljšuje se krvni obtok, telo pa prejme pomirjujočo toplino. Prehrana temelji na tradicionalnih začimbah, kot so kurkuma, kumina in asafetida, ki imajo protivnetne in razstrupljevalne učinke. Mamica ne opravlja nobenih gospodinjskih opravil in je obkrožena z ženskami, ki zanjo skrbijo. Hkrati se ji pripravljajo posebni zeliščni napitki za lažje dojenje, okrevanje in obnovo notranje moči. V Latinski Ameriki je to sveta štiridesetica.
V državah Latinske Amerike, predvsem v Mehiki, Kolumbiji in Peruju, je po porodu običajna praksa la karantena. To je obdobje 40 dni, ki je namenjeno počitku, negi in povezovanju z novorojenčkom. Mamica se v tem času izogiba vsem naporom, ne nosi težkih stvari in se izogiba vetru ali hladnemu zraku, saj verjamejo, da lahko to povzroči dolgoročne zdravstvene težave. Zelo razširjeno je tudi tesno povijanje trebuha s tkanino, ki telesu pomaga, da se hitreje povrne v stanje pred nosečnostjo. V prehrani prevladujejo tople jedi, kot je koruzni napitek, ki daje moč, ogreva in pomirja. Malezijska tradicija spodbuja spoštovanje in umik. Malezijska praksa traja 44 dni in je zelo strukturirana. Vsak dan mamica prejme zeliščno masažo, ki pomaga pri okrevanju, izločanju toksinov in sprostitvi telesa. Redno si privošči parne kopeli, ki odprejo pore in sprožijo globoko čiščenje telesa. Povijanje trebuha je obvezen del rutine, verjamejo, da pomaga mišicam, da se ponovno povežejo in podprejo organe. Prehrana temelji na beljakovinah in železu, izogiba pa se hladnim jedem. Dodatno se izogiba tudi dejavnostim, ki naprezajo oči ali povzročajo čustveni stres, na primer branju, gledanju televizije ali jokanju. In kako tradicionalne prakse prenesti v sodobno življenje? Tako pravi članek. Čeprav danes večina žensk nima luksuza 40 dni počitka brez skrbi, lahko osnovna načela teh praks vseeno vključimo v svoje življenje. Najprej je pomembno načrtovanje. Že pred porodom se lahko pogovoriš s partnerjem, kako si boste razdelila naloge. Pripravi nekaj hranljivih obrokov in jih zamrzni, da boš po porodu imela več časa za počitek. Dogovori se s prijatelji ali družino, da ti priskočijo na pomoč, ko boš potrebovala malce odmora ali toplo juho. V dneh po porodu ne pričakuj preveč od sebe, dovolj si spati, kadar lahko. Če dojenček spi, lahko zadremaš tudi ti. Omeji obiske, tisti, ki pridejo, naj ne prinašajo šopkov, temveč kosilo. Naj tvoj dom postane zatočišče, ne razstavni prostor za goste. Prehrana naj ostane bogata, topla in hranljiva, uživaj jedi, ki jih tvoje telo pozna in jih dobro prebavlja. Če dojiš, pij dovolj tekočine. Priporočljive so domače juhe, obare, kuhana zelenjava in enolončnice. Fizično in čustveno počutje gresta z roko v roki, ne pozabi na nežne masaže, tople obkladke in raztezne vaje, ko bo tvoje telo pripravljeno. Če se pojavi občutek osamljenosti ali tesnobe, naj ti ne bo nerodno spregovoriti o tem. Pogovori se s partnerjem, prijateljico ali strokovnjakom. Vključi se v skupino za mamice, včasih že nekaj besed sočutno žensko veliko pomeni. Ustvari svoj načrt okrevanja. Vsaka ženska je drugačna in nima vsakdo enake podpore. Prav zato si lahko oblikuješ svoj poporodni načrt. Vključi tisto, kar ti je pomembno, dovolj spanja, zdrava prehrana, pomoč pri gospodinjstvu, mirno okolje, podporna družba. Pomembno je, da se zavedaš svojih meja in jih komuniciraš jasno, tako partnerju kot širši družini. Bodi nežna do sebe. Prvih 40 dni ni čas za popolnost, temveč za okrevanje, povezovanje in rast. Če se počutiš ranljivo, to je normalno. Če ti je težko, to je normalno. Če si utrujena, tudi to je normalno. Vse, kar čutiš, ima svoj prostor in svoj namen. Starodavne prakse, kot so nas učijo predvsem eno. Mamica si po porodu zasluži čas, prostor in podporo. Čeprav svet danes deluje drugače kot pred stoletji, lahko te modrosti vključiš v svoje vsakdanje življenje in si omogočiš okrevanje, ki ga tvoje telo in duša resnično potrebujeta. Če boš zase poskrbela v tem občutljivem času, boš močnejša,
mirnejša in bolj povezana z novim življenjem, ki si ga prinesla na svet. Če si v tem času vzameš čas za počitek in okrevanje, boš dolgoročno močnejša in bolj pripravljena na izzive materinstva. Združi tradicionalne modrosti s sodobnimi spoznanji in ustvari svoje 4. trimesečje, ki bo podpiralo tvoje fizično in čustveno zdravje ter ti omogočilo, da se povežeš s svojim dojenčkom in se z zaupanjem podaš na pot materinstva. Zapomni si, da skrb zase ni luksus, ampak nujnost. Ko skrbiš zase, skrbiš tudi za svojega dojenčka in celotno družino. Dovolj je si sprejeti pomoč, upočasniti tempo in ceniti ta poseben, minljiv čas v svojem življenju. Evo. Potem imamo tukaj še predlog za sliko in reklamo za naravno zaščito za doječe mamice. Evo, priporočam, da si pogledaš te spletne strani in se malo podpreš s slovenščino. Srečno!